le živijo. Tole je prišlo na, na noben naslov. Je Gidi Kozjek, se vid, a se vid. Okrajno sodišče v Kranju 4001, Kranj Zoisova 2. IIK 39739/19. Da vidimo, kva sem mi poslali. Koliko je listov? Ooo, sodba v imenu ljudstva. A se vid? Čak bom šel gor. V redu? Lahko naslednjo stran. Je bela cesta. Razsodilo. Izda se kaznovalni nalog, obdolženi je Gidi Kozjek. Meni so sodili brez, da bil na sodišču, ker po pošti so mi poslali. Evo, sam da te vidite. Dobre. Pogojna obsodba. Določi kazen, 6 mesecev zapora. 2 leta preskusne dobe. In pod pogojem, da v roku 3 mesecev po pravnomočni sodbi odškodovancem povrne škodo v višini 11.1.2019 policijski postaji Kranj v višini 39,11 evra za intervencijo, pa gasilsko reševalno službi Kranj v višini 469,76 evra po stroškovniku. Bom se jaz zagovarjal, da so mi obsodili brez zagovarjanja. Obrazložitev, še tega je nekaj dve strani. Pa ne, se mi sploh ne da pravi, bom se pojel poglobal, ampak to je smešen. To je smešen, boste videli, zakaj je smešen. Ja. Uroš Ferjan, okrajni sodnik. Ja. Sodba v imenu ljudstva, vete, na robe obrnen križ dol. A vidite? No, potem pa tle okrožno državno tožilstvo v Kranju. Viš, tle je bil pa kaznovalni nalog. To je pa Helga Dobrin, višja državna tožilka, ne? Še njen dokument. Kaj piše, tri je to, to se pravi, da je 510 evrov v 3 mesecih ali pa gremo čuzo za pol leta. Pa je pa še enkrat obdolžni predlog, kaznovalni nalog, obdolžni predlog, aha, to je bila obtožnica, kazenski oddelek Zoisova 2. Zdaj se pa tle pol navedeni neke priče, kukara, ne? Aha, to še ne predlagam, javno obravnavam, to ne vem sploh. Mene ni bilo v glavnem nikjer, tle so neki navedeni. Policist Pika Lukovec, Pika Lusovec, Luka Pisovec, moj sešolc, je prepoznal moj glas. In... Hvala, Luka, sosed, 500 metrov stran. Glavno, to bo še zanimivo. No, to je to. To je sodba v imenu ljudstva, da vam tako poteka. Po pošti dobiš takole. Zdaj ljudstvo je pa zgleda Luka Pisovec, je ljudstvo. Ta Luka Pisovec je pa tamle dol doma, zdaj, če grem s kolesem, sem čez 5 minut prnem. Kako je to danes? Sosed, soseda, migranti pa čez mejo. Ajde, se vidimo, se vam bom še poročal.